Predstavljamo vozilo Citroen C3 s 40.000 prevoženimi kilometri. Zadnji spuščni lonec, nepoškodovan, zadaj levo vzmeter blažilnik v odličnem stanju, zadnja prema nepoškodovana, zadaj desno vzmeter blažilnik, tehnično brezhibno. Posoda za gorivo nepoškodovana, zaščita pod motorjem nepoškodovana, spredaj levo roka, končnik, manšeta ter zmetenje v odličnem stanju, spredaj desno roka, končnik, manšeta ter zmetenje, tehnično brezhibno. Odbijač spredaj nepoškodovan, platišče spredaj levo ima nekaj manjših praskic, pneumatika pa ima 6 mm profila. Prak na levi strani je nepoškodovan, platišče zadaj levo je nepoškodovano, pneumatika pa ima 6 mm profila. Zadnji odbijač je nepoškodovan, platišče zadaj desno nepoškodovano, pneumatika pa ima 6 mm profila. Prak na desni strani nepoškodovan, platišče spredaj desno ima manjšo praskico, pneumatika pa ima 7 mm profila.